Včeraj smo vas obvestili o zahtevi za sklic izredne seje glede teme razgovora in obiska ministra Karla Erjavca v Moskvi, v Ruski federaciji, ker danes nismo dobili nobenega odziva in ga očitno tudi ne bo, se minister potuje že nocoj, smo dolžni upozoriti na nekatere dodatne vidike. Gre za očitno nek poseben obisk, ki je bil najavljen ob robu koordinacijskega odbora ministrov Slovenije in Italije v Rimu. Ampak seveda mi opozarjamo, da je Ruska federacija v tem trenutku posredno vpeta v oborožene konflikte v Ukrajini in da je, da je potrebno, bi bilo potrebno, da bi o teh vidikih, okoliščinah obiska in namenih obiska spregovoril zunanje politični odbor. Mi se seveda zavedamo pomena vsestranskih odnosov z Rusko federacijo, prav tako pa tudi vprašanja strateškega partnerstva med Evropsko unijo in Rusko federacijo. Zato nas zanima celoten kontekst tokratnega obiska. Res je, da se je v izbruhu krimske krize minister Erjavec ponujal kot posrednika med Evropsko unijo, Ukrajino in Rusko federacijo, vendar je naletel v glavnem na posmeh takrat, zato nas zanima, če gre morda pri tem za enostranske poskuse nadaljevanja te pobude. Seveda pa nas še posebej zanima, ali je ta dejavnost koordinirana strani zavezništva Evropske unije, seveda s pristojnimi inštitucijami v Evropski uniji, kajti obstajajo smernice Evropske službe za zunanje zadeve glede tega, kaj je primerno v tem trenutku bilateralnih stikih z Rusko federacijo. Mi smo zasledili precejšno kritiko naših zunanjepolitičnih usmeritev, se pravi primerjalno analizo, ki je bila objavljena pred dobrim mesecem s strani European Council Foreign Relations, European Foreign Policy Scorecard 2014. Primerjalna analiza seveda med državami članicami Evropske unije. In opozarjamo na jasno dikcijo poročila, ki je objavljeno danes. Sprejel pa ga je kolegijem komisarjev, mandat mu je bil podeljen na marčevskem svetu, obravnava pa bo na julijskem Evropskem svetu. To poročilo govori o tem, kako zmanjšati energetsko odvisnost od Ruske federacije. Tam se priporoča zadržanost, tudi glede Južnega toka, dokler se ne doseže skladnost zakonodaje Evropske unije. Mislimo pa, da bi strani naše diplomacije in naše države bila potrebna neka koordinacija z Avstrijo, ki je nedavno podpisala sporazum o kraku Južnega toka skozi Avstrijo in niso znane vse okoliščine tega sporazuma in tega projekta in seveda je v Sloveniji dolžna tudi opozarjati tudi sosedno Avstrijo, da se tudi drži teh smernic in tega poročila. Mi na to opozarjamo zaradi tega, ker nas skrbi, da bi v slučaju soliranja prišlo do sprožitev pravnega postopka zoper Slovenijo, kot se je to zgodilo v Bolgariji, ki je skušala solirati. O tem poroča članek na današnjem portalu Euroaktiv. Problem za Slovenijo je, ker je Nemčija očitno sprožila nekatere oporozorilne korake v odnosu do Slovenije. Nemci so pred dvema tednoma odpovedali načrtovani obisk ministra Erjavca in Jankovićev obisk v Berlino. Zdaj so odložili tudi predviden obisk Pahorja, predsednika republike, v Minhno. Zgovarjajo se na zadržanost Željka Krvarja.
Seveda treba pozoriti še enkrat, da je Nemčija daleč največji gospodarski partner Slovenije in je zaradi tega razumljiva zaskrbljenost našega gospodarstva v trenutku, ko je morda začelo okrevati. Zato nas čudi zavračanje ministrstva za zunanje zadeve oziroma vlade, da se vsi aspekti ministrskega obiska v Moskvi predebatirajo na odboru za zunanjo politiko. Menimo, da sedaj ni pravi trenutek za hitenje pri akcijah in pri korakih, ki bi lahko sprožili reakcije pri tako pomembnih partnerjih našega gospodarstva. Zdaj, ne vemo, ali gremo da, kateri so vsi ti obiliki obiska, ali gre tudi za kakšne razgovore glede interesa Ruske federacije, glede Telekoma. Vsem tem nas zunanje ministrstvo očitno ne želi informirati, čeprav seveda moramo upozoriti na zakon o zunanjih zadevah, ki smernice odbora za zunanje politiko seveda predvideva v zadevah, ko gre za izjemno pomembne zunanje politične korake in ko se, gre tudi za morebitne spremembe pač kurza slovenske politike oziroma kurza slovenske zunanje politike. Seveda opozarjamo tudi, ko smo včeraj zapisali, da če že bo prišlo, pa če je morda, so bili storjeni koraki koordinacije, mi tega ne vemo, ali je bila ta koordinacija storjena, kaj so o tem rekli naši evropski partnerji. Če pa do tega obiska prihaja, pa seveda opozarjamo, da je minister dolžan opozoriti na spoštovanje celovitosti Ukrajine, ozemeljsko celovitost in seveda tudi, da izreče jasno stališče glede poseganja v akcije separatistov v vzhodni Ukrajini. Upamo, da so ta stališča jasna, nimamo pa dobenega zagotovila, kakšen je trenutni ali pa tokratni izrecni namen ministra.